Jesenska komenda 2024, trenutno na levi imam Sipa, na desni imam Karpana, bomo pa šli še kaj zele traktore pogledati. Danes, pa za začetek, kar tule noter, direkt v kombajno. V New Hollandovim kombajnu smo noter. Sediš, kukral. Res je ono, v kombajnih se sploh ne zavedate, kako visok gor si. Poln ene opreme, konzol, en kup gumbu. Vse za hederihta. No, si nucaš tu gumbu, hkrati bo nucaš priročnik, da se naučiš karkoli tule. Če v spredi to dol pogledamo, imamo zelo lep pregled tudi v spredi nad roko. Nimamo sicer gor hedra trenutno, ampak kako vidite, leti to. Nad vsem ljudem smo ful visok gor. Tudi za sovoznika je plec. Lepo pač, tipičen logo. In pa seveda, kakor se spodobi, imamo tule ekrančke, radio, klimo, luči za riht, tudi če delamo v temi, da vidimo, za kva se gre. Seveda pa nimamo tule samo kombajna, ampak imamo tudi od New Hollandu vse traktore, od T5-ke oziroma celo T4-ke pa do največjega tule T7-ke, 245 kojski orjak. Tako se spodob za traktor, tako je klasen. Vse, kar nucaš. Hotel sem v originalu začeti prta novim Fendu 600 serija, ampak zgleda, da Fendu sploh nimajo tukaj. Tada smo zdaj trenutno pred največjim mase, kako je natatim sejmo, torej 6S 155, kar v zadnji ima tule preklopljeno še masekovo balirko za okrogle bale. Preklopljena je skupi Lightning, nima tjale noter potegenih. Tam li me je vprašal, če so Fendi gor, pa da tudi jim sejmo, pa stil so rekel, če pa ni Fenda, pa se pa kar obrnem, pa ne bom posnel, ne. Ama ni Fenda, sam ne morem kar iti, ne, zato ker nucam video. Tule imajo vladim 5S, ako ga imamo mi tudi na naši seriji, na kmeti. Zanimivo mi je, včasih mi ful ni bilo všeč, da ta njihova izdelava kabine, koliko deluje pa to, ampak zdaj pa sploh, ko noter sediš, je ful dobro, se bom probil zmeniti, če lahko od tega 5S noter stopi. Evo ga, v 5S-a noter. Ne vem, če sem že kdaj sedel v 5S-u. Že ta mala izvedba ima elektronike veliko, vidi se, da je veliko na elektroniki, da je nam čim lažje. In točno to, kar sem rekel, ko sediš noter, zato ker ni davč v spredi hauba, imaš ti lep pregled naprej. Ne vidiš sicer direkt roke, ampak vidiš v spredi kosilnico, noter sem je zaprl. Bajdo je, lahko grete pogledati, še na Biftkotovim kanalu tudi snema, tako da imate v spodi link do Biftka, pejte pogledati. Jaz vam pa zdaj to stavil v Maseku noter, tipičen Maseku logo, automatik, ej, to je noro. Kar se tiče caj števcu, vidim, da je še analogen tule, nima digitalnih, vlani ful je lepo noter, če gremo pa še tule v zadnji pogledati, imamo pa lep razgled to dal. Ko zdaj vidimo, te nehal zajebavati, ali... Mislim, da je zaklenila in... Ne, ne. Da ga upam zapreti. Najbolj, vi ste me mislili kar noter pstiti. Hatat traktorčki, taki malo mejši. Ne vem tudi za tetelo firmo, če sem že kdaj slišal, ampak ko sem videl to, sem videl, a to zgleda tako masek, IMT, ne, ampak je Hatat. Tako zanimivo, da imajo na tako obliko to nared. Tale je 305-ka, tole je 102 konja proizvede, tale je 4-cilinder mašina tule noter. Aebi, Weidmann, Rigitak, to je malo bolj gorska oprema, tudi opremljen za take gorske travnike, tule v spredi je kosilnica. Rigitak je še opremljen trenutno tudi gor z čelnim nakladačo, z dvojnim gumim, pri katerem je notranja bolj debela, zunanja malo bolj oska, in pa vzadi seveda priklop, da lahko vlečemo tudi vzadi še kakaj priključke. Tule imamo Slow Daddy-ja z karakterju skor tuk težkim okotale gvih tule v spredi. Pa imamo pol največji traktor, ko smo ga do zdaj videli na sejmu komenda Kase Puma 240-ka, torej gibam, da je po številkih 240, ko je Red Power, če ima New Holland Blue Power, ne, ima pa ta Red Power. Mislim, da je res to zaenkrat največji traktor. Na jesenski komendi ful ne prpelejo tukaj veliko stvari. Tudi ozadje, če pogledamo, lepo opremljen, tako se spodobi. Nekaj snajdu jaz tule, ko imam, ki imam tega malo maže. Kje je Biftek? Ej! Kako si? Super, se najde kaj zanimivega. A?
Ole. Maža iz priklopa. Tule smo trenutno v centru Lamborghinijo, ampak ne avtu, traktorju. Največji med njimi Spark R135, po oznaki sodeč. 135. V spredi, sprednja hidravlika, v zadi, zadnja hidravlika, priklopi, ventili, vse, kar se spodob za tak traktor dela, kar z njim gladko delamo na kmetiji. Torej, za tiste, ko ne vete, jaz sem bil pri Jerryju na štantu in sem kupil en njegov pulover, ko ga imam trenutno v rukzaku noter. Jerry misli, da ga jaz nisem vzel, da sem plačal, ampak da ga nisem vzel, tako da grem zdajle do Jerryja. Pa ga bomo probali prankat, zdaj je pršel van tja, ej, sorry, ono, pozabu, stano, drugo, tretje, ne bom dejansko vzel pulovere, ne bom mu dveh vzel, ampak da vidimo. Ej, moja kapa! Jaz smo gotovo, da sem jaz plačil hudi, pa ga nisem vzel, ne? Kolik je to tri ure, pa? Jaz sem ti takle, ko sem ga tudi dal. Ko si pa prišel? Zašel si tako njega? Če rekel sem tvoje, ne bo, ne bo boja, tako da bo rabi do skorna. Drone, balirka za okrogle bare, tule noter, lahko vidimo vse mehanizacije, vse prenose, moči in pa dejansko na sejmu mislim, da prvič vidim, da imajo prav celo balo noter, da pokažejo, koliko točen ta bala ven prijene, to vete, kaka velika bala je to. Halo, trenutno je še mokra, tako da to vaga eno tono zihene. Sip ima tule res veliko stvari, davč naprej ima zakupljeno. Če pogledamo na tati strani, imate čelne kosilnice, glihtek, hot bočne in pa seveda pol naprej obračalnike na oneli strani, pa še zgrabljalnike in pa trosilce. Tajfun je imel pred svojim štantu tak zelo zanimiv simulator, v katerem si se lahko preizkusil v pobiranju hlodu in nalaganju letega v prkolco in Ger mi je za presenetljivo celo uspel. O, Ger ima kar prvi, kapat! Ej, velik težje, ko pa si misliš, vidite tole je ful dobro. Ja, to je bilo kar noro. V glavnem, ful fajn je bilo testirati to, tako je rekel, konzole so bile tako na realnem in je bila taka zelo zanimiva simulacija, hkrati sem pa vmes ujel tudi malo demota predstavitve Žak. Tajfun, ena izmed vodilnih firm v gozdarstvu, tule imajo celega šleparja, pripravljenega direkt za ohosto v zadi. Roko, seveda, hidravlično, ne, da lahko nabira hlode. Tule imamo vitle od takih malo večjih do takih tudi malo mejših gozdarške opreme, še pa još. Uniforesno imamo tule, temle so razporejene vitle, tule imajo žage, kleše za hlode. Tule največjo vitlo na sejmu 65 gel, ejte, to noro. In pa pol imamo naprej tule par cepivcu. Seveda pa, ko govorimo o gozdarski opremi, ne smemo pozabiti na Karpana, tule imajo vse od oteži, kleš za načelnega nakladača, do prikolic, kleš za na hidravliko, kar za bobkete, kibl, vitl, cepivcu, res je poln tega. Kakor se enkrat začnejo ukvarjati z hosto, so vsem noter. Če pa kar tule naprej stopimo, imamo pa tule kar AGT-je, agromehanika, tule imamo tegala v Bobnarevi izvedbi, ko je že bil prodan, kar je zelo zanimivo. Ne vem, koliko so jih naredili, če jih delajo v seriji ali je sam eden. Klas 420 Arion in gremo v njega noter. Prva stvar, ko je opazen, zgor imamo lepo zablendirano šajbo, imamo ta panoramski pogled, če delamo karkoli na višini za težako, da lahko lepo gor vidimo. Ročka za težaka upravljati, ventili, nimam pojma, kot četrt gumbu tule naredi, ali pol gumbu. Imamo lepo ekranček, Klasov volan, gor števci, mali ekranček, tak digitalni. Veliko bolj svetlje v tetelim traktorju, ko pa v kakim navadim, ko nima tega panoramskega pogleda, kar je tako logično, če pogledamo, kjer to je ful šajno, vse to je ful fajn.
da imaš panoramski pogled, da je res. Magari kine za haklaš, kaj, ker tudi težaki se stignejo 4-5 metrov v luft, ne. To ni več tujk malo, pa da kaj dol pade, da kaj za haklaš, ni varno. No dej, pjevi. Kjer bo šel gumo noter? V teto valega, kjer kolet vas gre? Kjer bo šel noter? Lega. Čak, dej, purim ga dol. Ne me zajma. Lej, to sem le, kaka velika guma je to. Deutz Fahr 6230 TTV HD Warrior v taki malo bolj temen zeleni bari, tako sem povedal, men TTL je zvedla ful všeč. Ful lepa maska v spredi hidravlika, tule pa imamo še par malo mejših modelov, 51-25, pa še njegov večji bratec, 61-50, pika 4 RV Shift. To so taki res fajni, res veliki traktori, tudi v zadi. Tako se tiče opreme, priklopu, hidravlike, roke, kardana, ventilu, vse kar nocete za nakmetijo. Landini traktori, temne na koncu imamo najmejše, vedno bolj kupa hodno v tetolo smer, pa prijemo do največjega danes razstavljenega tule 7230 RS Robo Six, ta je orang velik. Na oni strani same, tule se pa pol počas prelevimo v kubote. M6, M5, 92, 92 kojo, če se ne motim, kar je možno razbrati za ono gor. V glavnem, v zadi ima tule Vikonovo balirko za okrogle bale. Lepo imamo tudi celo tule pokazan še za štrom, še za ventile. In pa na drugi strani na M6 imamo pa priklopljen tale Vikonovga pajka M6, je pa že kar ta prava kobotina mašina. Lejte to, 122 kajo. Žal zaklejenih, ampak okej. Tule imamo Merlota, ko je tudi bil prikazan, da bo v farmingu 25 noter, takle multi traktor tool varianta telehandler v glavni. Ko malo zadi tudi možnost kakih priključkov. BCS traktori od malmejših, popa naprej, tudi do kosilnic, vse kar potrebujemo za tako malo bolj gorsko opremo, zgrabljalnik, obračalnik, motokultivatorji, manitov, čelni, nakladači z velik priklopim. Tomžiš bi se tule šel furat s temle najboljši. Ja. V glavnem, od takih malmejših, tudi kakega bobketa imamo tule, lejte to. Farm truck, traktori, glede na to, kako mala lokacija je, jih je tukaj ful v taki zelo lepi plavi barvi, rdeča tamle ful lepo kontrasika. To so res taki mali traktorčki, lejte to, pa vse en ima 4x4 nakladača v spredi. To je lico tak mali kompaktni traktorček, koliko je pa močen kaj? Na koncu, koliko je ta traktor močen, nisem nikjer zasledil. Gremo pa zato zdaj malo naprej pogledati, tule vstopamo malo tak izven območja traktorju. Tule na levo imamo take kosilnice, od vrtnih do takih gorskih, do tih samohodnih. Če gremo tule naprej pogledati, tamle imamo še kake Kiotijeve traktore, ko jih bomo tudi šli pogledati. Na drugi strani pa v zelo podobni barvi, zelo podobni imenu Kubota, tam smo imeli traktore, tukaj imamo bagre, od takih čisto malih na oneli strani, pa do takih kar konkretno velikih. Kaj je že tale? Tako sem omenil, Kioti traktor je od tamle, tega čist dropčkanga, pa tule do njegovega večjega brata in pa tule do tegala orjaka, 145, ko je čelnega nakladačeva tule. Ful mi je všeč, kako maska zgleda, taka face futuristična, sharp, ledike noter, res noro zgleda tule. Tudi ko gremo pa iz zadnje strani pogledati, tudi tu zadi, tako malo bolj sharp, malo bolj kocka zdeluje, ampak meni se to izredno pri traktorjih ful dopade in pa seveda, kot pri vseh traktorjih, kako se za traktor spodobi. Polno opremo, velik funkcij, koš je lahko delati z njem. Zois traktorji, tudi ne tujih znanje bi rekel na slovenskem trgu. Tule imamo S90, tako da ugibam, da 90, ko jo v spredi ima gviht. Če bi rekel na oko, tak ene 160-200 kil, po moje. Tak, deluje dosti bolj mehansko nared. Pa v primerjavi s kakim drugim, tako da ni potrebno tujk elektronike.
tudi v zadnji vidimo, da ni tudi veliko elektronike, nima še možnosti, pač trenutno nima možnosti, da imaš, da bi od zunji lahko rihto hidravliko, moraš iti v traktor, hidravliko dvigaš ono drugo, trete, karkoli priklaplaš. Čisti iskreno, mi je pa kar všeč, ker veliko ljudi čujem, da jamra o elektroniki, da jim ni všeč, da je elektronika v traktorju tudi, ker se to baje bolj kvar. Tako da, evo ga, zdaj se je traktor nekaj tako, ko jim podani, ne? Nimajo tudi elektronike, niso tudi na filar. Ford Truck traktor je tamle 2504, tule imamo 754, ko, ko ste rekel, malo smo stopili iz območja tudi traktorji. Imamo tukaj pol bagre v spodih hidravliko, lejte to, da če si na terenu se lahko prilagajaš, da ti še vse en dost naravnost visiš, da lahko oceniš vse situacije, o kaki si, a je prestrm ali ni. To se mi zdi ful dobro prezentavšno, takle self-leveling sistem, to je ful dobro. Tule malo tako, na samem imamo edino Valtro, tule na celim sejmu. Mi smo prišli skozi tisti vhod in takoj na začetku vidiš, da to Orang veliko Valtro, leto. 4 cilindre, 200 kvaju. 4 cilindre imamo je Clio, ne? Tako da to naredi 200 kvaju, moj Clio pa 75. Polno opremljena, tako se zagre. Tule je tetala direkt na začetku za, namenjena za prodajo, ampak tak prav svoja kotička kot svojega kotička, pa niti Valtra, niti Fendt, niti Steyr. Upam, da ste v video posnetku uživali jesen za Homena 2014, tako sem že povedal, bil tvoj kanal, prvi link v opisu. Tule vam Tom že poslal dedja, ko sta družbo delala malo kontenta, tako da hvala tudi njim. Zaključujem pa tule. Pred Robusto, ko je lociran nek v, tak, v industrijski coni, v bližini Žalca, tako tudi ful firma se ukvarja z gozdom potem. In ja, upam, da ste uživali, če ste upam, da niste pozadni na like, upam, da niste pozadni na naročit spodi. Hvala vam za support in se vidimo na sledi video. Adio!